Konjeniki in konjenice, dragi ljubitelji konj, vsi krajani in tisti, ki ste prišli od drugod. Spet je leto naokoli in prišel je praznik svetega Štefana, dan po Božiču, ko se je ponovno oživila starodavna navada blagoslov konj. Po nekaterih župnijah, kjer imajo svetega Štefana za zavetnika ali pa vsaj njegov kip v stranskem oltarju, je blagoslov konj že od nekdaj pil. Mi pa smo se pred nekaj leti domenili, da tudi tukaj na Zduši, kjer je vedno več teh plemenitih in lepih živali, opravimo to lepo navado in blagoslov. Zavedajoč se, da smo vsem odvisni od Boga, ki je začetnik vsakega življenja, ne samo človeškega, ampak tudi začetnik vsakega življenja v živalih, rastlinah, stvarnik vsega, vidnega in nevidnega. Sveto pismo pogosto omenja živali, ki so imele pomembno vlogo tudi v zgodovini odrešenja. Predvsem jih je določil, da služijo človeku. Mogočni Bog, vse stvarstvo priča o tvoji veličini in dobroti. Izročil si ga človeku, da ga uporablja, spopolnjuje in se ti zanj zahvaljuje. Prosimo te, da na priprošno svetega Štefana varuješ in blagosloviš te konje. Pred boleznimi in nezgodami jih varuj, nam pa pomagaj, da bomo živino lepo ravnali in za njo skrbeli. Naj se veselimo vsega, kar si ustvaril, po Kristusu našem Gospodu. Thank you.